Tako, zdaj vas bom pa popeljala uvodoma najprej jaz v nek pregled pravic oseb z različnimi invalidnostmi v Republiki Sloveniji. Zdaj ne bomo šli na vse celotno področje zakonskih pravic, ki jih imajo osebe s statusom invalida. Predvsem želim v bistvu predstaviti nekako glavna orodja, glavne kontakte, glavne točke, ki jih imajo osebe z invalidnostmi pri temu, da ne ostanejo sami v tem svetu nedostopnosti, če se tako počutijo in če je dejansko tako, da pa če zanje nekaj nedostopno, kam se lahko obrnejo. Torej želimo položiti na srce vsem uporabnikom z različnimi invalidnostmi ali oviranostmi, ker tukaj so tudi razlike. Nekdo, ki ima status invalida, se lahko včlani v društvo ali pa ima pač glede na status avtomatsko določene pravice, nekdo z oviranostjo, ki pač statusa ne more pridobiti zaradi tega, ker ima recimo procentualno premajhno pač vrednost invalidnosti, pa ima še vedno iste težave, vendar manj možnosti, da to dejansko po neki zakonski poti, da rečem, doseže. Zato želim z današnjim predavanjem, pač današnjim s temi podatki vam sam dati, položiti na srce, kot se reče, da ne počutite se same tam, kjer ne želimo, da se počutite same, tam, kjer delujemo aktivno, ravno zato, da bi omogočili ne čim boljšo dostopnost, ampak enako dostopnost za vse, kakor se da in kolikor je le mogoče, ker vemo, da pač absolutnosti v življenju bolj kot ne ni. Kako lahko dam naprej? Presledek tipka dol. Tipka dol. Ne dela. Ok, bomo takole. Torej, najprej sam na hitro, kaj je dostopnost? Torej, govorimo o dostopnosti, ki se delijo recimo na glavni področji fizične, torej tisto, kar lahko vidimo, fizični prostor, javne zgradbe, zunanjost in notranjost zgradb, urbane infrastrukture in pa javne storitve. Javne storitve so nebroj raznih storitev, od tega, kako se na upravni enoti komunicira, kako se pride do tja, kako se lahko uporablja storitve potniškega prometa in tako dalje. Po drugi strani se ukvarjamo pa tudi s širokim naborom zdaj mogoče še vedno nove teme digitalne dostopnosti, se pravi, internet je tu. Internet rabimo na skoraj vsakem koraku svojega življenja. Še vedno se govori, sedaj se veča ta uporaba digitalnih vsebin in tako. To je že tu, to je že ogromno. Mi že živimo na spletu. In nažalost pa zaradi tega ker enakost ni omogočena z dostopom, je pač tudi v družbi zaradi tega nastala oziroma je še vedno zelo velika neenakost med uporabniki. Torej, govorimo pri digitalni dostopnosti, kot je že prej gospod Petrovič omenil, o spletnih straneh, o mobilnih aplikacijah. Predvsem se tukaj delimo na zasebni sektor in javni sektor, če tako rečem. Namreč javni sektor je zavezan k temu, da omogoča dostopnost svojih digitalnih spletnih vsebin že v leta 2018, to je 6 let. Tako, mogoče tisti korona čas gre malo hitro mimo, ampak to je že 6 let, odkar velja ta zakonodaja pri nas. Pa se še vedno najdejo zavezanci, ki sploh nimajo objavljene izjave o dostopnosti in tako naprej, ki še, ne vem, za katere se zdi, da še zakona niso prebrali. In zato je pač ključno, da se pač o tem pogovarjamo, ker iz tega sledi, da če že zakonski zavezanci ne vejo, da morajo določene obveznosti izpolnjevati, kako bo informacije o tem prišle sploh do uporabnikov, ki imajo tudi v svojem življenju z nedostopnostjo verjetno ne najboljše izkušnje ali pa gotovo kakšne slabe izkušnje in so zato še bolj nezaupljivi do tega, da se to sploh dejansko konkretno izvaja. Treba se je zavedati 4 načel dostopnosti, pač piše digitalne dostopnosti, ampak v bistvu so 4 načela dostopnosti, ki jih je potrebno zagotoviti za to, da je dostopnost enaka za vse. Vsi moramo biti sposobni, ne glede na to, je to nekaj fizičnega ali spletna vsebina, to sposobni zaznati, s pač našimi čuti za zaznavanje, katerekoli to že so. Moramo potem to, ko zaznamo, razumeti, spravi, ok, razumemo, to so stopnice, razumemo, tukaj je dvigalo, ok, razumem, taktilne oznake označujejo, ne vem, ta in ta infrastrukturni element. Torej, ko zaznaš, mora biti potem mogoče stvar tudi razumeti in jo, ko enkrat stvar razumemo, tudi uporabiti. Bodi si spletne vsebine, bodi si nekaj, kar ti fizično omogoča uporabo dostopnosti, naprimer une platforme, kamor se recimo z vozičkom zapelješ, pa te potem
dvignejo po stopnicah gor, tam, kjer naprimer ni dvigala, tako kot na železniški postaji. In na koncu koncev robustnost. Robustnost je tisto, na kar je tudi potrebno misliti, ko se razmišlja o dostopnosti. Namreč ljudje, ki imajo oviranosti, ljudje s statusom invalida pogosto uporabljajo pripomočke. In to so lahko bodisi različni invalidski vozički, lahko so to v digitalnem svetu bralniki zaslonov. V vsakem primeru mora biti vsebina, ki jo družba, ki jo spletišče, ki jo javna zgradba ponuja, dostopna uporabniku tega svojega, z uporabo tega pripomočka. Torej nekomu, ki ima električni voziček, mora biti ravno tako omogočeno, da se pripelje po eni rampi do nekega vhoda, kot osebi, ki ročno poganja pač voziček in se pač tudi te stvari med seboj razlikujejo. Tako je tudi v digitalnem svetu, kjer imaš lahko 20 let star bralnik zaslona, pa mora biti spletna stran, ki je bila včeraj lansirana, dostopna zanj. Torej jo mora biti sposoben uporabljati. Torej oprema mora biti kompatibilna s tem. In to je tisto, s čimer sploh lahko začenjamo delovati na področju omogočene enake dostopnosti, ker to je naš cilj. Ne samo čim boljš. Je pa res, da delujemo pa sredstvi, ki jih imamo na voljo in včasih več, kot to ne gre. Torej, zdaj tukaj seveda nisem naštevala celotne zakonodaje, ker nima smisla direktiv, zakonodaje je veliko. Želela sem upozoriti, da pač ZIMI je zakon za izenačevanje možnosti invalidov, je krovn predvsem iz tega stališča, da je tukaj omenjena enakost, izenačevanje, ne približki, ne potrudimo se najbolje, kolikor je možno, ampak treba se je res skozi truditi in ne se zadovoljiti s tistim, kar ni dovolj. Torej, tukaj je ta ozveščevalni moment pomemben, da se zavedamo, da za omogočanje dostopnosti za vse nas je odgovorna družba, in dostopnost ni odvisna od tega, kako vrsto zdravstvene težave ima oseba in se zaradi kakšnega razloga se znajde mogoče na invalidskem vozičku ali pa z belo palico v roki. Družba je odgovorna za to, da omogoča dostopnost za vse, torej da pomisli na raznolikost družbe in se zavzame za to, da imamo vsi enak dostop. Torej, ni nekdo oviran zaradi tega, ker je na invalidskem vozičku ali pa ker ne vidi ali pa ker ne sliši, ampak zato, ker družba zanj ne poskrbi do iste mere kot za ljudi, ki pač slišijo ali pa hodijo. In to je ta trik v glavi, da pač se ne moramo, ni to samo zdravstveno stanje. In torej nedostopnost, kot rečeno, kot sem tlega napisala, ni posledica zdravstvenih okoliščin, ampak posledica neozaveščenosti družbe in države. Zdaj pa kam se obrniti načeloma, kako se lahko sploh doseže ta pravica do dostopa do nečesa, kar je potrebno. Torej, AKOS, naša agencija za komunikacijska omrežja in storitve Republike Slovenije, ponuja ponuja orodja ali pa, kako rečem, komunikacijska sredstva, kontakte za to, kam se lahko človek obrne, ko ugotovi, da so kršene pravice invalidov na področju dostopnosti, se pravi, največkrat recimo, da je to nekdo, ki osebno ne more dostopati, ali pa morda svojci, skrbniki, asistenti te osebe, torej nekdo, ki, kolikor je potrebno, pomaga pri tem, da se uveljavljajo pravice do dostopnosti avdiovizualnih medijskih komunikacij. To pomeni, da je do tega možno dostopati, da lahko to konzumirajo recimo televizijska sredstva in tako naprej, tudi ljudje z gluhoto preko znakovnega jezika, ki nenazadnje je tudi že v ustavo vpisan jezik. Potem imaš pravico do dostopnosti informacijsko-komunikacijskih tehnologij, elektronskih komunikacij. To vse pomeni, da je potrebno, da imajo pravico do tega, da komunikacija poteka z uporabniki na enak način, torej, da se lahko napiše mail, da se lahko prebere, da so dostopne tovrstne storitve, kar bo nenazadnje tudi kasneje predstavila gospa Maja Vreča iz Arnesa. Potem je seveda tukaj pravica do javnega prometa, tukaj sem naštela tudi pravico do železniškega prometa, ker vemo, da je to velika težava lahko, predvsem za ljudje s fizičnimi oviranostmi, in pa pravica do poštnih storitev, kot ena zelo tipična storitev, ki jo pač tudi vsi potrebujemo, pa se tega sploh ne zavedamo, kaj točno to pomeni. Torej, da imaš pravico v enakem kontekstu z enakostjo oddati paket, prejeti paket,
uporabljati storitve pošte, kot so namenjene, in se pravi, je verjetno lahko, če bi se spravili v raziskavo tega, koliko je zdaj to res dostopno in za katero skupino oseb, bi prišli verjetno do zelo različnih rezultatov. Hočem pa reči, da ukolikor neka invalidna oseba ali pa v bistvu kdorkoli, ki se mu zdi, da nekaj zanj ni dostopno, kontaktira po e-mailu, tam, mislim, zdaj sem pač te kontakte tukaj izbrala, in pa lahko seveda tudi pokliče. Namreč dobro je, da imamo tudi za obveščanje uporabnikov o dostopnosti in kakorkoli drugače več različnih vrst kontaktov na voljo, ker nekdo gluh vas ne bo klical. In torej je pomembno, da uporabniki vejo, da se v teh primerih dostopnosti v veliki meri lahko že obrnejo že na to agencijo za komunikacijska omrežja. Naprej. Torej, ko govorimo pa o digitalni dostopnosti, je pa recimo stvar malo drugačna. Torej, uporabniki vedo, da je ključna pri ugotavljanju, kaj je dostopno na spletni strani, je ključna izjava o dostopnosti. To pomeni, v tej izjavi o dostopnosti morajo biti navedene čim bolj konkretne informacije o tem, kaj ni ustrezno dostopno in za katero skupino uporabnikov na spletni strani. V praksi opažamo, to sem dala sem zato, ker je pač v praksi opazno, da so izjave o dostopnosti še vedno zelo generične, kar pomeni, da so bolj kot ne copy-paste. Enkrat je bila ena izjava nekje narejena, ki je pač generično vključevala, mogoče se lahko pokaže, da kakega alt teksta ni, mogoče se lahko pokaže, da ne vem, kaka tabela ni dostopna, ampak vse je zelo nekonkretno. Pač v izjavi o dostopnosti je potrebno navesti, če je le mogoče, linke, povezave do nedostopnih vsebin, povedati, zakaj so te in za koga so te vsebine nedostopne in kje jih lahko, v primeru, da jih želijo, dostopati do njih, kje jih lahko naročijo, da tako rečem, kam se lahko obrnejo, na kater e-mail ali pa na kater kontakt določenega zavezanca se lahko obrnejo, da jim potem zavezanec v določenem, zakonsko določenem roku mora poslati dostopne vsebine. Ukolikor se to ne zgodi, ukolikor pride tle do šuma komunikacij in uporabnik ne dobi odziva strani zavezanca, se obrne na inšpektorat, na tale e-mail in v tistem primeru torej inšpektor ukrepa. Torej inšpektorji sicer opravljajo redne nadzore, če pa pride do tega, pa pridejo tudi opraviti nadzor, izredni nadzor. Hočem reči, da tukaj se tudi pojavlja več možnih inštanc za enega uporabnika, kako, kam se obrniti. Pogosto pač je potrebno samo te uvodne informacije podati, da uporabnik, kot že prej omenjeno, se ne počuti sam, da ve, da ima določena orodja, ne samo na ravni posameznika, ampak ne nazadnje so tukaj matična invalidska društva in zveze, ki morajo pomagati uporabnikom, svojim članom. Torej, društvo, ukolikor društvo ne more pomagati, se seveda zveza vključi v to, bodisi pridobivanje informacij oziroma v zagotavljanje enakega dostopa. Seveda, tukaj sem navedla kot prvega tudi Nacionalni svet invalidskih organizacij Slovenije. Tudi tam so dejansko strokovnjaki, ki, ukolikor se ta inštanca na nivoju posameznika, društve, zveze nekako ne uredi, je vsekakor smiselno vključiti v reševanje teh težav in Nacionalni svet, pa potem MDDSZ, ministrstvo, tudi varuh človekovih pravic in zagovornik načela enakosti imata zelo aktivno pač to, kako rečem, to orodje postavljeno, to možnost uveljavljeno, da se lahko tudi pri njih oddajajo obrazci za pobudo obravnave kršitev, imajo na voljo tudi brezplačne telefonske številke, kamor se lahko uporabniki, če res ne veš, kaj bi naredil, poklič, pa te bo en usmeril, ampak to recimo je predvsem tudi, recimo imamo veliko kakih, ne vem, predavanj na kakih lokalnih nivojih društev, pa to pa pridejo potem svojci, pa sprašujejo, kje pa dobimo evroključ? Kako pa lahko, ne vem, kako pa je z dostopnostjo tega in tega? Pač imate vašega sekretarja na društvu, naprimer, vse vemo. Mogoče so tudi društva, odvisno, so takšna in drugačna, nekje manj rigidna, nekje bolj napredna. Tako da zato se je treba zavedati, da ni to edina možnost, torej se lahko obrnete tudi na višje inštance
in se tam pogovorite o tem, kaj je potrebno urediti in kaj se krši. Želim omeniti še samo ta zakon o dostopnosti proizvodov in storitev za invalide. To je zdaj kar precej na tapeti, predvsem zato, ker ta zakon v vseh članicah Evropske unije prične veljati z letom 2025, to je naslednje leto. In zavezuje javni kot tudi zasebni sektor, kar je novost, namreč zdaj doslej se zasebni sektor, se mu ni bilo treba ravno kaj brigati za to, saj tak je bil vtis doslej, seveda z redkimi izjemami. Tako da tukaj bomo govorili pa o nedostopnosti proizvodov, ukolikor pride do nedostopnosti proizvodov. Naprimer, uporabnik ne more kupiti proizvoda v spletni prodaji. En izmed tipičnih primerov. V teh primerih se človek lahko obrne na Tržni inšpektorat Republike Slovenije, tudi to je njihov elektronski naslov in tudi oni pač morajo odgovoriti in se začeti ukvarjati s tem problemom, ukolikor pride do prijave. Potem pri nedostopnih audiovizualnih medijskih storitvah, to sem že prej omenila Agencijo za komunikacijo. Potem imamo tudi dostopnost pri vodnem potniškem prometu, recimo, da se spravljate na trajekt, greste na Hvar, če ni ustrezno dostopno storitev pač tega vodnega potniškega prevoza, potem se obrnete na Upravo Republike Slovenije za pomorstvo ali pa tudi v primeru tega, da je recimo sama storitev kršena na Tržni inšpektorat. Enako je z zračnim potniškim prevozom, tudi v tem primeru, izgleda, da sem e-mail tukaj spustila, ampak ga bom naknadno dala, ko boste pač potrebovali te. Torej, in Javna agencija za civilno letalstvo Republike Slovenije je pristojna za kršitve, za prijave kršitev in pa na področju avtobusnega prevoza Inšpektorat Republike Slovenije za infrastrukturo. Potem, če gremo naprej, obstajajo tudi potrošniške, bančne in plačilne storitve. Tudi to so digitalne storitve nenazadnje, ki jih z velikim, ki pač lahko omogočajo veliko prednost tega, da ti ni treba fizično iti tja in tako naprej, se lahko veliko stvari preko spleta uredi. Torej, ukolikor to ni dostopno v smislu digitalne storitve, potem je tukaj na voljo kontakt Banke Slovenije, tudi drugi inštrumenti finančni, naprimer trgovanje z vrednostnimi papirji, naprimer, tako naprej. Zato je odgovorna Agencija za trg vrednostnih papirjev, kjer je prav tako točno določen naslov, kamor je možno prijaviti kršitev, ukolikor pride do tega. Pri e-trgovinah, seveda je to eno izmed najširših področji, se obrnete tam, kjer ne morete v redu kupiti, pač tam spletne trgovine so čista ena zgodba zase, to bo itak Tilen potem še širše obdelal, ampak ukolikor pač pride do težav z dostopnostjo pri spletni prodaji, pri temu, da bi prišlo do nakupa določenega artikla in tega ne morete izvesti, se obrnete spet na Tržni inšpektorat ali pa na AKOS v primeru, da ni dostopna informacijsko-komunikacijska tehnologija, torej da se sploh ne morete z nikomer nikakor ujeti na e-mailu, na telefonu, da pač tega sploh ne omogočajo. Prav tako je AKOS odgovoren za e-knjige, ki so tudi zdaj vedno bolj popularne in torej tudi e-knjige spadajo med digitalne proizvode, ki morajo biti z letom 2025 dostopni za vse. Tako, zdaj bi pa želela omeniti še tudi Evropsko kartico ugodnosti za invalide. To je projekt, ki ga vodi Nacionalni svet invalidskih organizacij Slovenije. Želim to omeniti samo zato, ker se mi zdi, da je kljub vsemu to tudi ena stvar, ki sodi zraven, v smislu vemo, kje prijaviti kršitve, obstaja pa Evropska kartica ugodnosti za invalide, ki jo lahko pridobijo vse osebe nad 18 let s statusom invalida. Kaj s kartico se lahko, torej kartica je mednarodna identifikacijska izkaznica tudi, torej za osebe, ki imajo status invalida, velja trenutno v spodaj naštetih evropskih državah, ampak kot je zdaj v lanskem letu bilo rečeno, se ta stvar močno širi na celotno Evropsko unijo. Se pravi, doslej so bili rezultati in tudi Slovenija je bila ful dobra v tem, nekako zelo napredna v tem pridobivanju ponudnikov raznolikih ugodnosti, s tem, da se je te ponudnike tudi izobraževalo v smislu, kako komunicirati, ne vem, kako komunicirati, predvsem kako ne komunicirati z ljudmi, ki imajo določene oviranostmi, ker pač ljudje nimajo izkušenj s tem in se potem, ne vem, se začnejo, ko pride gluh mimo, dreti na njega, namesto da bi pač drug pravilen pristop obrali. Tako da to kartico pa se lahko pridobi
v upravnih enotah v Sloveniji, čeprav zdaj, ko štrajkajo, ne vem, koliko je kaj čakalna doba. Tako da, če boste imeli kako vprašanje v zvezi s to kartico, kot potencialni uporabniki ali pa že imetniki te kartice, se pa seveda lahko obrnete tudi na NSIOS kot vodja tega projekta. Tako da, to je z moje strani zaenkrat to. Zdaj bi pa predala besedo še gospe Maji Vreča iz Arnesa, ki bo predstavila določene storitve, ki jih lahko koristijo osebe z invalidnostmi tudi pri njih. Tako da več bo pa sama povedala.